Nocoj osrednja slovesnost o prazniku mestne občine Celje. Šentjurjevo bo svoj vrhunec doseglo ta konec tedna. V Šentjurju bodo nadaljevali z izgradnjo kolesarskih stez. Lokalni košarkarski derbi v Rogaški Slatini dobili Hopsi. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni in vabljeni k ogledu dogodkov dneva. Čez slabo uro se bo v dvorani Narodnega doma začela osrednja slovesnost o prazniku mestne občine Celje, na kateri bo celjski župan Bojan Šrot podelil letošnja občinska priznanja. Celotno prireditev si boste v neposrednem prenosu lahko ogledali na naši televiziji. Iz Narodnega doma pa se zdaj zanimivo sogovornico oglaša naša novinarka Saša Pukl. Tako je, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, res se oglašamo iz Narodnega doma, kjer je zdaj že čisto vse pripravljeno za praznovanje praznika mestne občine Celje. 11. april je tisti dan, ko mestna občina Celje praznuje in čez slabo uro se bo torej v Narodnem domu začela tudi slovesnost v okviru tega. Magistra Barbara Bošnjak je zdaj le z nami, vodja kabineta župana mestne občine Celje. Barbara, pozdravljeni. Mestna občina Celje danes torej praznuje in kot ponavadi z osrednjo slovesnostjo obeležite ta praznik. Kako ste si jo zamislili letos? Ja, res je. 11. april je praznik Celja, je praznik mestne občine Celje, vseh občank in občanov in izjemno veseli in ponosni smo, da praznujemo z našimi nagrajenci. Na proslavi bomo podelili najvišja priznanja mestne občine Celje in prav posebej veseli in ponosni smo, da bomo letos podelili dve imenovanji, torej dva naziva častni meščan Celja in sicer Ivu Grobelniku Ivu in pa monsignorju doktorju Stanislavu Lipovšku. Podelili bomo tudi dva zlata celjska grba, tri srebrne celjske grbe, štiri bronaste celjske grbe in dva kristalna grba najuspešnejšim diplomantom, ki izhajajo iz Celja. Sicer je pa tudi sicer april praznik, ko praznujemo, v katerem se dogaja veliko dogodkov in zelo vabimo vse meščane, da se teh dogodkov udeležijo in da praznujejo skupaj z nami, skupaj s Celjem. Danes boste v osrednji slovesnosti, s katero boste torej obeležili občinski praznik, slavnostno sejo na našem odru. Kako ste si jo zamislili, kako bodo lahko tudi naše gledalke, gledalci v našem neposrednem prenosu vas spremljali, kaj bodo videli? Proslava je seveda namenjena v prvi vrsti našim nagrajencem in zato bodo nagrajenci predstavljeni in skozi video predstavitve in bodo povedali tudi vse, kaj so počeli v Celju, kako doživljajo sami Celje in tega se seveda zelo veselimo. Režiser letošnje prireditve je Kristjan Koželj, ki sodeluje skupaj z različnimi ustvarjalci iz Celja, tako da bo prireditev predvsem slovesna in v čast našim nagrajencem. Kot si seveda tudi zaslužijo, hvala lepa. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, slišali ste, ogledali pa si boste lahko tudi samo proslavo ob 19.30 tudi preko naše televizije v neposrednem prenosu. V Šentjurju je leto 2019 leto, ki ga zaznamujejo številne prireditve in dogodki v okviru Malgajevega leta. Z njim obeležujejo 100. obletnico smrti narodnega heroja Franja Malgaja. Dogodkom pa se v času med 12. aprilom in 2. majem pridružuje tudi pestro dogajanje v okviru Šentjurjevega, praznika, s katerim Šentjur živi že 29. leto. Leto 2019 je pomembno leto za Šentjur. Ob spominu na Franja Malgaja, ki je pred 100 leti umrl in ki je za seboj kljub mladosti zapustil pomembno dediščino in ohranitev slovenskega ozemlja in s tem tudi naroda, piko na i dodaja še ena najstarejših prireditev v občini, Šentjurjevo. Seveda gre za, lahko rečem, našo največjo turistično prireditev v Šentjurju, ki je tudi prepoznana izmed meja občine, tako izven meja tudi neko kozjansko-obsateljske subregije, kako tudi seveda širše, tudi obiskovalci iz drugih krajev po Sloveniji pridejo in si ogledajo različne stvari, od različnih koncertov do
bom rekel, ostalih prireditev, tako da vse pozna, seveda, da je to že dolgotrajna in pa tradicionalna prireditev in verjamem, da bo zadeva tudi v bodočnosti še boljša, še lepša in še bolj interesantna za obiskovalce. Glavna organizatorja Šentjurjevega sta, poleg občine, še mestna skupnost Šentjur in razvojna agencija Kozjansko. Ob sodelovanju številnih soorganizatorjev pa so pripravili številne dogodke. Od društvene tržnice, ki jo bomo lahko obiskali že v petek, bomo na ta dan lahko spremljali tudi tradicionalno postavitev mlaja v Zgornjem trgu. V petek bodo razglasili tudi Ipavčeva vina ter kasneje še podelili diplome najbolje ocenjenim vinom letnika 2018 in podelili priznanja za najboljše salame in kruh. Pestro bo tudi sobotno dogajanje, letos z nekaj novostmi. To so letos mladi na Šentjurjevem, skupaj z učitelji glasbe, ki poučujejo naše najmlajše, naše otroke, smo se odločili, da jim damo priložnost tem otrokom, da se letos predstavijo tudi v Zgornjem trgu, hkrati popestrimo dogajanje v popoldanskem času, tako da je prijavljenih 15 točk, 15 nastopov, nekaj je pač solističnih nastopov, nekaj je skupin, tako da v bistvu že od 15. ure, nekje do 17. ure se bo v bistvu v šotoru veselo, tam bojo otroci pač pokazali svoje znanje. V soboto pripravljajo še tradicionalno tekmovanje v kuhanju kisle župe, pa Jurjev pohod, tekmovanje v balinanju, jurčkovanje, Šentjurjeve igre, revijo narodno-zabavnih ansamblov, dan pa bodo sklenili s Šentjurjevo veselico, na kateri bo nastopil ansambl Unikat. Dogajanje v okviru Šentjurjevega se nato nadaljuje vse do 2. maja. Potem bi izpostavil mogoče tudi praznik mestne skupnosti Šentjur, ki bo 24. aprila, potem tudi že tradicionalna prireditev Starodobniki, se pravi prireditev, ki organizira Društvo Večno mladi, kjer se predstavi naša tehnična kultura. In pa seveda revija odrasli pevski zbor, pa revija mlajši pevski zbor, tako da veliko prireditev, tako da vljudno vabljeni. Organizatorji pa še opozarjajo, da bo v soboto 13. aprila vsake pol ure vozil tudi turistični vlakec po krožni poti med železniško postajo Šentjur in Zgornjim trgom. Vse obiskovalce, ki bodo v Šentjur prišli z avtomobilom, tudi naprošajo, da parkirajo na javnih parkirnih mestih. Prispevek za vožnjo pa bo 1 evro. V Šentjurju pa bodo nadaljevali z izgradnjo kolesarskih stez in površin za pešce v centru mesta. Danes so z izbranim izvajalcem, podjetjem Kita Gradnje, podpisali pogodbo za dober kilometer novih kolesarskih poti in pešpoti. Te bodo zgradili do jeseni, vrednost del pa je ocenjena na slabih 250 tisoč evrov. Občina Šentjur je za projekt ureditve kolesarskih stez in površin za pešce v potoku Pešnica pridobila sofinancerska evropska sredstva v višini slabih 94 tisoč evrov. S projektom, vrednim 250 tisoč evrov, pa želijo dograditi manjkajoče dele kolesarskih stez in pešpoti ob levem bregu potoka. Razdelili v 3 faze. Prva faza je recimo od vrca, tam ko se je na nek način zdaj zaključila kolesarka, ne, pa do konca blokov Miloša Zidanška. To je en del trase. Drug del trase je manjkajoči del od mestnega trga, se pravi od občine pa tja do Ljubljanske. Pa tretji del je tam nekje od preko mostu, seveda, ne, pa do zdravstvenega doma. To so te 3 odseki, plus peš pot oziroma pločnik za pešce od stadiona proti trgovini Keja. To je tisti del levo gledano v smeri dol, konkretno izven Šentjurja. Ne. Projekt je predviden tudi v šentjurski celostni prometni strategiji. Na javnem razpisu je bilo kot izvajalec del izbrano podjetje Kita Gradnje. V Šentjurju prvič podpisujemo pogodbo. Kar se tiče izkušenj kolesarskih stez, že imamo iz Rogaške proti Podčetrtku. Smo izvajali kolesarsko stezo v 11 kilometrih. Kar se same izvedbe tiče, tukaj bomo sledili finančnem terminskem planu, ni problema, izvedli bomo v roku.
V teh dneh bodo izvajalca uvedli v delo, trasa pa naj bi bila končana do konca septembra letos. V Šentjurju si veliko obetajo tudi od izgradnje državne mreže kolesarskih stez. Ta del se trenutno projektira in tudi verjamemo, da bo tam nekje, vsaj nekje do konca leta 2022 tudi fizično izgrajen. Saj upamo, če ne bo prevelikih težav z umestitvijo trase v sam prostor in pa tudi z lastništvi posameznih zemljišč ob tej trasi, tako da upamo, da se bo to, bom rekel, peljalo na ta način. Ker so v celostni prometni strategiji velik poudarek dali prav kolesarjem oziroma trajnostni mobilnosti, pa se tu še ne bodo ustavili. Načrtujemo potem tudi povezovanje kolesarske steze, te kolesarske steze naprej mimo zadrževalnika, to je tako imena faza E v Lokarjih, tam tisto OPPN, če se spomnite, smo ga sprejeli prejšnji mesec na občinskem svetu, se pravi okrog tega zadrževalnika, potem prije nadaljevanje tudi še kolesarska steza tam nekje proti Dolam in pa potem v nadaljevanju proti Proseniškim. Te stvari imamo seveda v viziji, v načrtu, pa seveda to je etapna zadeva, kajti gre kar za lahko rečem kar konkreten poseg. Prav dobra mreža kolesarskih stez pa je tudi eden od bodočih nosilcev turizma v občini. V sedmem krogu košarkarske lige za prvaka je Krka v svoji dvorani premagala domžalski Helios. Lokalni derbi pa je bil sinoči v Rogaški Slatini, kjer so gostovali Hopsi. Gostujoča zasedba je vodila od prve do zadnje minute in na koncu slavila s 85-69. Polzelani in Slatinčani imajo na prvenstveni lestvici zdaj 3 zmage in 4 poraze. Polzelski košarkari so obračun v Rogaški Slatini povsem zasluženo dobili. Namreč prve 3 četrtine so prevladovali, gostitelji so dobili le zadnjo, za 5 točk. Sicer so uvodno gosti dobili za 8, drugo za 3, tretjo pa za 10. V dresu gostiteljev je Davis dosegel 20 točk, na drugi strani Atanackovih 17. Najprej bi čestito Hopsom na izredno dobri igri, energični, hkrati pa zelo inteligentni. Mi smo želeli tako odigrati, ampak smo odprli tekmo, tako ste rekli. Medlo, brez obrambe, brez delanja malih faulov, enostavno, ni bilo te prave energije in recept za zmago bi bio to, kad smo delali zadnji četrtini, ampak na našu škodu je bilo takrat za minus 21, ne bilo prepoznat za take stvari. Ni prvič, upam da je zadnjič, ne vem kaj bi še rekao. Glede na to, da smo imeli tekmo v ponedeljek in da do sedaj, vsakič, ko smo imeli predolgo pauzo, smo igrali slabo, sem vedel, da bo danes sigurno boljše. V ponedeljek sem razdelil minute, tako da fanti niso bili utrujeni. Za tekmo z Rogaško smo se pripravili, v Primorsko smo šli samo odigrati, ker vemo, da tale tekma nam pomeni veliko, ker mi si še zmeri želimo eno od drugega ali tretjega mesta, Krka prikaja k nam, imamo še zmeren možnosti. Današnjo tekmo lahko vidim tako, zmagali smo končno spet v obrambi, tako kot zadnjo tekmo proti Olimpiji. In to fantom dopovedujem, da v ligi za prvaka samo z napadom ne mora zmagati. Mislim, da smo ustavili met od zunaj. Škoda je, da smo dobili malo preveč ofenzivnih skokov z njihove strani, ampak v drugem polčasu smo tudi to skontrolirali in mislim, da smo zasluženo zmagali. Tako pred Slatinčani kot Polzelani so še zadnje 3 tekme v ligi za prvaka. Zatem se bo začela končnica državnega prvenstva. Vsaj na papirju pa imajo lažje nasprotnike v zadnjih krogih košarkari Hopsov. Ne vem, ali to je možno, po druge strani je možno, da je to bil ta moment, enostavno, tako sem povedal, niti nismo bili pravi na začetku, šutelski smo bili katastrofalni, za razliku od Polzele, koje je zadevala, koliko je treba, ampak ko nisi pravi in ko nisi maksimalno angažiran in fokusiran in če ne graš za ekipo, se potem to normalno zgodi. Jaz mislim, da ekipa Rogaške ni takšna ekipa, kot je bila prejšnje leta in definitivno nam leži njihov način igre, ki temelji zelo na metu od zunaj. Mislim, da smo ga lepo ustavili in takrat so Rogaška nima izhoda oziroma so slabši. Izhod imajo zmeraj, so izredno izkušena ekipa, tudi imajo izredno izkušene igralce, ampak jaz mislim, da smo s taktiko zadeli in Slatinčanom pa Polzelani v letošnji sezoni nikakor ne ustrezajo. Hopsi so namreč dobili 3 medsebojne obračune.
zahteven razpored, po neke logike nas čaka peto mesto po tem rednem delu in verjetno spet Hopci ali pa Krka, ampak to je še predalec, zdaj gremo tekmo po tekmo, pa bomo videli, če kaj lahko še iztržimo in bomo videli, kakva bo res tabela na koncu. Imamo tekmo v sredo doma s Krko, ki jo želimo zmagati. In pa tekmo imamo doma še s Heliosom, se pravi dve zmage bi bile možne po načrtu. Tekmo v Olimpiji, premagali smo jo že, jaz mislim, da Olimpija ni takšna, kot je bila prejšnja leta, res je pa, da igramo v gosteh. Moja tiha želja je drugo ali tretje mesto po tem prvem delu, s čimer se izognemo potem, če pridemo v polfinale Primorske. Ne. Se pravi, boljše biti drugi, tretji ali pa šesti, samo ne biti četrti ali peti, ne, ker prideš na konc na Primorsko, če zmagaš v četrtfinalu. Tako da to so nam želja, domače tekme zmagati, jaz mislim, da na Polzeli lahko premagamo marsikoga, glede na to, da smo Olimpija, jaz mislim, da lahko pade tudi Krka, upam in pripravljali se bomo sedaj seveda za Krko in gremo na vse. Končnica lige za prvaka bo torej še zelo zanimiva. Po noči se bodo padavine predvsem v južnih krajih prehodno nekoliko okrepile. Proti jutru se bo meja sneženja spustila do okoli 500 metrov nadmorske višine. Najnižje jutranje temperature bodo od 1 do 6, na Primorskem do 8 stopinj. Jutri bo oblačno in večinoma suho, le na jugu bodo občasno rahle padavine. Na Primorskem bo pihala šibka burja, ponekod drugod pa veter vzhodnih smeri. Najvišje dnevne temperature bodo od 5 do 9, na Primorskem do 13 stopinj Celzija. V soboto bo na Primorskem zmirno do pretežno oblačno in suho, pihala bo večinoma šibka burja. Drugod bo pretežno oblačno, ponekod bo še možna kakšna kaplja dežja. V nedeljo bo oblačno, ponekod bo občasno rahlo deževalo. Na Primorskem bo pihala šibka burja. To so bili dogodki dneva. Hvala za pozornost in prijeten preostanek večera. Nasvidenje.